Leti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja ETI je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti. Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. V tokratni oddaji nas je več, v studiu tokrat gostimo, lahko rečemo našo, kar že staro, ne, v narekovajih znanko, večkrat je bila že v našem studiu, gospa Helena Hautmann, dobrodošli v našem studiu. Pozdravljeni. Prvič v našem studiu pa je gospa Mateja Štefer, dobrodošli tudi vi. Pozdravljen, da vam. Sem pravilno naglasil. Ja, imajo težave s priimkom ste. Čeprav, ne, zanimivo, ne, prihaja ta priimek, oziroma vaš oče je iz Zagorja. Ja, moj oče je iz Zagorja. Govorili bomo o civilni inicijativi Litija, ki je bilo ustanovljeno pred koliko časa? 2011. Torej, že skoraj 3 leta, ne? Marsikaj opozarjate, pa čisto za uvod vam besedo, gospa Helena, zakaj ste čutili težnjo, da se pridružite civilni inicijativi Litija? Zato, ker se civilni družbi ne da prostora, ko govorimo širšo občinsko pravo, ker se ne sliši vas glas, ker vidite, da kakšne stvari ne gredo tako, kot bi morali iti? Več vzrokov je. Na vsak način je tudi eden ta, da civilna družba danes nima veljave oziroma se je ne sliši, nekako ne pride zraven, če rečemo. Druga stvar je pomankanje konstruktivnega dialoga v lokalni skupnosti. Tega skoraj ni več. Tretja stvar pa je, oziroma k temu me je pa spodbudil en citat, pred kratkim izrekel ga je dr. Miro Cerar in se mi zdi hudo, hudo aktualen v tem trenutku za našo družbo in bi ga kar prebrala. Ja, prosim. In sicer je rekel takole, pri vsem tem ni več dovolj, da milostno čakamo na postopne premike naših policistov, državnih tožilcev, inšpektorjev in ne nazadnje sodnikov. Nespodobni ljudje so v naših ožjih okoljih. Namesto, da se jih bojimo ali se jim celo iz različnih razlogov morebiti še nadalje prilizujemo, bi bilo mnogo bolje, če bi jim odločno, toda miroljubno povedali, da nas čudi, da jih še ni dovolj sram in strah. Če vsaj tu in tam tega ne bomo storili, bomo še nadalje ostali sokrivci za mnoge nespodobnosti, ki nas vodijo v materialno in predvsem duhovno bedo. Uh-huh. In tako, kot je rekel pred kratkim tudi dr. Tomaž Mastnak, v naši državi se razrašča antiintelektualizem ter moralni in kulturni vakum. Uh-huh. In ravno zaradi tega torej čutim neko potrebo, da uspodbudimo ljudi, da se prično oglašati, ker največ škode naredijo tisti, ki so tiho. No, ko ste že govorili o intelektualcih, ne, veliko teh na pomembnih mestih, od ekonomije do doktorjev prava, imajo doktorske nazive, torej naj bi bili intelektualci, ne? Pa niso, ne?
Če gledamo, kakšna je družba? Ne, niti diploma, niti akademski naslovi, torej človeka ne naredijo za intelektualca. Intelektualec je razmišljajoč človek, tudi družbeno aktiven, ki razmišlja seveda svojo glavo in pa na podlagi nekih tradicionalnih vrednot, ki so pri nas že skoraj izginile. In danes je seveda najbolj lagodno in najlažje biti tiho. In to počnejo seveda tudi tako zvani intelektualci, kar pa seveda je narobe. Treba je povedati svoje mnenje, tudi če je napačno, treba je povedati in ne biti tiho. In mislim, da bo naša družba počasi morala spremeniti svoje ravnanje. Ko govorimo še o civilnih inicijativah, tudi vstajniško gibanje lahko štejemo, ne, neko civilno inicijativo. Dostikrat to potem preraste v stranko. Ne. Zdaj imamo stranko Solidarnost, nekaj vstajniških gibanj, ne, ki so se porodile na začetku lanskega leta ali po koncu predlanskega leta, so se zdaj nekako združile, ustanovile stranko in se bodo verjetno pojavile na, se bo ta stranka pojavila na volitvah. Kakšna pa je vaša želja? Tudi takšna, da se pojavite na volitvah? Ne, zaenkrat ne. Mislim, da civilna inicijativa more delovati ločeno od pač tiste uradne politike, ki pač deluje v tistem času. In tle ima civilna inicijativa več manevrskega prostora, kot če bi bila, ne vem, delovala z roko v roki s politiko. To se mi ne zdi niti higienično, tako da na teh volitvah ne bomo nastopili. Bomo pa podprli mogoče... Koga? Ali katero dobro, stranko? Dobro strank, dober program, ne stranko, ja, dober tako, program. Uh-huh. Dober program. Upajmo, da se bo dobrega kandidata in dober program. In upamo, da bomo med temi, ki bodo nastopili na volitvah, da se bo najdo kakšen primeren kandidat. Govorimo o lokalnih volitvah. O lokalnih volitvah, seveda. Na vsak način civilna inicijativa ni ustanovljena zato, da se vključi v aktualno politiko oziroma postane stranka. Moje mnenje je, da imamo v naši državi v bistvu partitokracijo. Stranke so ugrabile našo državo. In mislim, da je civilna inicijativa lahko tista protiutež, ki opozarja na različne anomalije, nespodobnosti, nepravilnosti, hkrati pa uspodbuja ljudi, da pričnejo razmišljati in da se tudi oglasijo. To je namen civilne inicijative, kajti stranke vemo, kako delujejo. Delujejo izključno v korist strank, torej strankarskih interesov, tako je. Ti pa so ponavadi tudi v javnosti, torej se stvari prikrivajo, sprenevedajo in civilna inicijativa je tista, ki mora biti v bistvu glas ljudstva, kaj ti ljudje so izgubili zaupanje tudi v stranke. No, ko že govorimo o teh civilnih inicijativah, je prav, da se dotaknemo tudi medijev. Ne? Omenili ste, da se glas ne sliši. Nekaterih se sliši. Recimo vstajniško gibanje, ki je bilo, ne? Pa tudi zdaj, ko se je stranka ustanovila, Solidarnost. Lahko skoraj vsak teden preberemo intervju s katerim izmed treh predsednikov, skoraj za vsako gibanje. Na drugi strani, če to govorimo, da je to levica, na drugi strani imamo Zbor za republiko. Ne? Ali pa kakšno srečanje slovenskih družin, ne, kjer je 10.000 ljudi, ne, na tistem srečanju, ali pa kakšno izjavo Zbor za republiko da, ki pa je recimo bolj desno, konzervativno, se pa to bistveno manj sliši. Se vam zdi, bomo šli potem tudi na občinsko raven, da so slovenski nacionalni mediji, kar se tega tiče, uravnoteženi, da imajo različna civilna gibanja enake možnosti? Nikakor ne. Mislim, da so mediji glavni krivec oziroma eden glavnih krivcev za to, da v naši državi se ne more vzpostaviti en konstruktiven kulturni dialog.
se pravi izmenjava različnih mnenj. Da bi ena stran poslušala drugačno mnenje, ga skušala tudi upoštevati. Mislim, da so tukaj mediji tisti, ki so naredili veliko uvira v tem, kaj ti seveda določeni mediji so, jasno, se jasno vidi, preferirajo določene strani. In v nobenem primeru ne moremo reči, da, se pri nas da je pri nas enako zastopan glas vseh. Zagotovo so tukaj, na kakšen način do tega pride, sicer ne vem, ker ne poznamo zadja, vendar zagotovo so določene te civilne inicijative, tudi bodoče stranke, mnogo bolj izpostavljene oziroma se jih mnogo bolj izpostavlja v medijih kot recimo kakšno drugo in to je seveda narobe. To ni prav, kajti mediji bi morali zastopati torej, vse strani enako, predvsem pa izpostavljati izmenjavo različnih mnenj. Mogoče čisto za primerjavo, tudi ko govorimo o pokrivanju politike, ne, v medijih. Ne. Zadnja sobotna priloga, ne, intervju s predsednikom države, Borutom Pahorjem, intervju s premierko, magistrico Alenko Bratušek. Ne. Človek bi pričakoval, da bo v isti številki še intervju z vodjo opozicije, ne, Janezom Janšo. Ni, ne, ni tega. Pa jaz mislim, da slovensko politični prostor je razdeljen nekako na polovico, zmaga pač ena desna ali leva stran za 10%, ne? Torej ljudje verjetno pričakujejo, da kaj takšnega preberejo, slišijo. Žal so pri nas razdeljeni tudi mediji. Tako da ne moremo pričakovati, da, da bodo mediji enakovredno zastopali vse strani. Predvsem pa mislim, da so mediji tisti, ki s tem svojim ravnanjem, delovanjem, če tudi morda mislijo, da ravnajo prav, ravno spodbujajo to razklanost in razdelitev in pa onemogočajo potem res strpen dialog, kajti če samo preberem različne komentarje na spletnih straneh, to je grozljivo, kam gre naša družba. Ja, to pa je res grozljivo. Ne? Sej o ravnanju medijev pa govori tudi potem število prodanih izvodov nekega časopisa, če govorimo o časopisih, kar pa zelo pada. Pa če gremo zdaj pa na lokalno raven, ne? Tokrat v tej oddaji imate možnost, da boste povedali v nadaljevanju, kaj vas moti v Litiji. Kaj pa imate v Litiji, ali imate možnost povedati, kaj vas moti kot civilna inicijativa? Lahko to na kakšnih zborovanjih, vas župan povabi na kakšne pogovore, da bi prisluhnil vašemu mnenju? Imate kakšen medij, kjer lahko to, kar boste danes povedali, poveste v Litiji? Moram reči, da mi pišemo svoje članke, v katerih pač kritično pišemo, opozarjamo na določene anomalije ali pa napake ali pa mogoče predlagamo kakšne boljše variante. Kam pišete? V lokalni mesečnik Občan. Sicer tam smo mečken, smo omejeni s prostorom. Imamo tudi spletno stran svojo, civilna inicijativa litija.si. Tam objavljamo svoje članke. Moram pa reči, da nas občina ali župan na lastno pobudo nikoli ne povabijo na kakšno, ne vem, da bi, kakšno, da bi se pogovorili, kar je Helena rekla, da bi vzpostavili nek dialog. Vse moramo sami, iniciativno, naj bo napram občine, napram župana, napram mestne skupnosti Litija. Moram reči, da zdaj le s predsednikom mestne skupnosti smo vzpostavili dialog in sodelujemo tudi pri nekaterih projektih v Litiji. Županom? Županom pa žal ni. Se bolj pogovarjamo preko tiskanega medija ali pa preko kakšnih dopisov, da bi se pa pogovarjali. Mislim, da ne vem, zdi se mi, kot da nima interesa. Da je pač lokalna, trenutna lokalna oblast pač obvladuje svoj prostor. Zadovoljna sama sabo. Zadovoljna sama sabo in nekako ne pusti drugače mislečih, da povedo svoja mnenja. Vi pa imate različno mnenje, če
se osredotočimo na tri največje litijske projekte. Ja, zdaj le recimo v Litiji potekajo trije zelo odmevni veliki projekti, to je socialno-varstveni center, nova osnovna šola Litija in čistilna naprava s kanalizacijo, z ureditvijo pač kanalizacijskega omrezja. Posod tudi z evropskimi sredstvi, ne? Tudi. Razen SVC mislim, da ne. To je pač, mi smo pred samimi, bom rekla, civilna iniciativa je pred samimi projekti, ki so bili še v pripravi, podala določene predloge, določene kritike, ne kritike tako, boljši predlog, ki bi bil bolj primeren mogoče za naše lokalno okolje, pa smo bili strani odgovornih označeni tudi javno kot zaviralci napredka, zaviralci projektov. Tudi javno, kje? V medijih, ne, to v glasilu občan je bilo pač, da nekateri, ne, ni bilo direktno in nismo bili direktno imenovani, ampak nekateri si očitno ne želijo takih projektov. Mi si želimo, mi potrebujemo take projekte, samo za kakšen denar, zakaj na tistem prostoru. A veste, tako recimo SVC, socialno-varstveni center, zdaj stoji, si predstavljaš, tam noter bojo starejši ljudje, da bo to v nekem prostoru, kjer bo sončno, kjer bo prijetna lokacija, kjer bo mir, tako mirno za sprehod. Zdaj pa je ta objekt stoji med zelo prometno Ljubljansko cesto in reko Savo in še pol leta je v bistvu v senci zaradi hriba. Zdaj bi rekli, potoči zvoniti prepozno, ampak vi ste opozarjali. Mi smo prej opozarjali, ampak nismo prodrli s svojimi idejami. Prej smo se pogovarjali, zaradi plesni je padla šola. Tako je bilo predstavljeno javnosti, da. Vendar... Stara stavba, ne? Resnično gre za staro stavbo. O novi šoli v Litiji se je govorilo že desetletja. Tudi lokacija je bila druge kot tukaj. Pa vendar, kljub vsemu, osnovna šola v Litiji je potrebna. Vprašanje je seveda, ali je bil načrt oziroma projekt dovolj pretehtan, ali je bil tukaj konsenz lokalne skupnosti dovolj široko zasnovan, ali se je to dogajalo bolj v ozkih krogih, ozkih skupinah, tako kot se sicer dogaja zadnje čase pri nas, da torej dialog je omejen na zelo ozek krog ljudi. Širša skupnost pa nima niti možnosti kakorkoli vplivati ali biti seznanjena s takšnimi velikimi projekti, ki konec koncu bodo vplivali torej na življenje vseh v mestu Litija. Tako da torej premalo je javnost seznanjena s takšnimi zadevami. Potem prihaja tudi do različnih interpretacij, ki morda niso prave, da so dejstva drugačna. Vendar zaradi tega, ker se dejstva prikriva, ker se javnosti ne uvešča, torej netransparentno delovanje, prihaja potem tudi do morda odzivov, ki seveda lokalni oblasti niso všeč. Vendar spet smo sedaj pri tistem, kot sem že omenila na začetku, pomankanje konstruktivnega dialoga širše, ne samo v ozkih strankarskih krogih oziroma pač tiste občinske politike, ki vodi vse skupaj. To je danes premalo in mislim, da je to vzrok vsega nezadovoljstva, vseh kritik, za katere ne rečem, da so vse upravičene, vendar z nekim ustreznim dialogom se da vse demantirati oziroma argumentirati drugače. In samo do tega ne bi prihajalo, če bi pri nas v naši družbi bil vzpostavljen ustrezen dialog. Tudi v Litiji, ne? Absolutno tudi v Litiji. Vi ste bili pred leti na takšnem delovnem mestu, vodili ste kulturni center, direktorica kulturnega centra ste bili, kjer bi človek pričakoval, da boste imeli tedenski mesečni dialog županom, ne, ali pa z občinsko pravo, pa tudi zdaj kot vodja muzeja, ne, če se ne motim. Pa ni tega dialoga, tudi zdaj ne, ali gre samo za službene zadeve?
Tega dialoga ni, celo v službenih zadevah zelo pogrešamo določene smernice, usmeritve, izmenjavo mnenj in prepričana sem, da je v naši lokalni skupnosti stroka premalo upoštevana oziroma celo odrinjena, postavljena na stranski tir, se ne upošteva. Politika se utika na področja, kjer nima prav nič iskati. To so kultura, to je šport, to je mladina. In kar se dogaja zadnja leta, torej, milo rečeno, je nespodobno. Ta področja bi morala obvladovati stroka, ki dela za ljudi. Konec koncev smo ustanovljeni za to, da služimo ljudem. In mislim, da smo pri nas na področju kulture veliko naredili v tem obdobju, ogromno stvari premaknili, spravili kulturo res na en tak dostojen nivo, ki ga mesto Litija tudi zasluži. Vendar vse to smo si zelo težko izborili in si nakopali kar precej zamer strani vladajoče politike, tako da so težave pri tem. Seveda glavni vzrok pa je pomankanje dialoga. No, mimo glede, tudi vi niste več tam, kjer ste bili prej. Tako ne? Je. No, takrat, ko ste pa še bili, ne, direktorica javnega zavoda, ne, smo pa mi delali eno raziskavo in tudi vi ste takrat odgovorili na naše vprašanje in sicer to, kar jaz osebno še vedno mislim, da je največji problem lokalne pa tudi širši slovenski problem in sicer to, da nekateri mandati niso omejeni. Tako niso omejeni mandati za župane, so lahko doživljenjsko župani, če so izvoljeni, tako niso omejeni mandati, recimo na največ dva zaporedna za direktorja ali pa vodje javnih služb, ne, javnih zavodov. Ne. Torej ste sebi takrat pljuvali v skledo, ne? Ste bili še takrat vodja. Ne? Menite, da bi bilo dobro, da imate še vedno to mnenje, da bi bilo dobro, da so mandati omejijo na največ dva zaporedna mandata, potem pa tretjega počivati? Pa se potem mogoče četrtega vrniti nazaj, ne? Če te volivci izvolijo? Še vedno sem istega mnenja, kaj ti popolnoma človeško je in mislim, da ni nihče imun na to, da če delaš nekaj predolgo časa, postaneš nekako lagoden, rutina uspava, nekako težko je najti motivacijo za vedno nove, drugačne načine dela. Predvsem pa mislim, da moč in oblast zelo, zelo pokvarita ljudi. To je že star rek, ne? Tako je, tako je. In tukaj bi bilo zelo koristno, predvsem pa higienično za nas Slovence, da bi takšne mandate malo omejili oziroma vsaj vmes res upeljali nek počitek. Počitek, tako je. In na to posvet ponovno vzpostavi, da lahko potem recimo kandidira. Kajti, torej, to so čisto človeške lastnosti, vemo, da so tudi politiki samo ljudje. Vendar, mislim, da bi se ravno politiki in te na vodilnih funkcijah morali zavedati svojega poslanstva, torej, da so na teh funkcijah zato, da služijo ljudem. Mogoče ob tem dobro povedati tudi to, da bi bilo verjetno kljub neskončnim, dolgim zaporednim mandatom še vse v redu, če okrog tistih, ki vladajo, direktujejo, če so okrog ne bi zbrali tako imenovani kimovci. Ne? Kimovci. Ja. Moder politik oziroma moder župan, moder predsednik okrog sebe zbere svetovalce, ki so pametnejši od njega. In jih posluša. Mislim, da sem s tem vse povedala. Tako. Ne pa, da jih s kakšnim položajem kupi. Ne? Tako. Ja, to se žal dogaja. Prevečkrat dogaja. No, kakšne pa vaše mnenje tu? Zdaj, vi, mislim, da niste bili nikoli v politiki. Ne. Ne.
tudi ne. Nimate glih želje. Nimam želje, bom povedala tudi, da imam o politiki in politiki zelo slabo mnenje, ki sem ga večkrat že javno povedala in javno napisala. Zato o tem zdaj ne bi, to ne, o tem ne bi razglabljala. Bi pa mogoče dopolnila Heleno, kar se tiče mandatov, ste omenil. Jaz bi, kot se že govorili, da bi bilo možen odpoklic nekega politika, s katerim ne bi bili državljani ali pa občani nekega funkcionarja več zadovoljni. Tako, kot ga izvolimo, je v bistvu pri nas v službi, ga lahko tudi odpokličemo, če menimo, da je v svojem mandatu. Če smo ga mi volili. Tako, ne? Če torej, smo ga mi volili, ga lahko tudi odvolimo. Odstavimo. Mislim, da bi mogla biti tlele neka varovalka, tudi, ker konec, tudi za nas volivce, ker mi, oni se morajo zavedati, politika se mora, da so oni tam zaradi nas, ne mi zaradi njih. Torej, da ko obkrožiš, si domov neseš original kopije, ne? No, ne čist direktno, da ampak se vidi, koga tako, si, ne? Ja. In potem lahko zdaj. Mislim, da so zdaj vsi te politične funkcije so preveč zaščitene. Preveč zaščitene, nihče jih ne nadzira. Nihče, bom rekla, nadzorni odbori so sicer v občinah, so v podjetjih, so povsod, ampak to je nekako zvodanel. Te se mi zdi, da so nekako društvo mrtvih pesnikov. Ja, in potem se projekti dražijo. Tako. Nihče ne odgovarja. Tako. Prej ste mi povedali, kako je v tem centru, ne? Ja. Nadzorniki, ne? Nadzorniki, ne? Mislim, se jaz spoštujem vse ljudi, ne? Samo z nadzorno funkcijo nadzornika mora opravljati nekdo, ki se na zadevo spozna, ki ve, kaj nadzirati, kaj pogledati in potem tudi odreagirati. Sej imamo društvo, mislim, da je Združenje nadzornikov, ki ima točno napisano, kaj more v svojem tistem kodeksu, kaj mora nek nadzornik nekega firme, bom rekla DOO-ja, poznat. Pri nas pa tudi kakšno milijonsko investicijo. Ja, pri nas pa tega ni. Ne? Zdaj nekdo brez znanja ekonomije ali pa tudi mogoče gradbeništva. Finančnega poslovanja, vsega tega. Ne? Če tega ne poznaš, potem ne moš nadzirati. In valiti, kar se tiče novogradnje? Imamo, recimo, novogradnje, žal, se sem rekla, spoštujem sicer vse ljudi, ampak recimo zdaj ta socialno-varstveni delovni center gradi občina preko svojega DOO-ja, občinskega DOO-ja. In zdaj od in direktorica je, mimo grede? Kar direktorica občinske uprave. Gospa? Tatjana Kržišnik. Je direktorica občinske uprave. In tudi SVC-ja DOO-ja. Investicija, ki gre iz proračuna. Tako, ne? In ta investicija je zdaj vredna že 15 milijonov. Nadzorujejo pa to investicijo potek? Zdaj so pa, letošnje leto so pa, je bil izvoljen nadzorni svet, katerega predsednik je bivši predsednik društva upokojencev, član je sedanji predsednik društva upokojencev, pa občinski svetnik, ki je pa hkrati tudi v koliziji interesu. Mislim, da se smeka. Zelo jih spoštujem ljudi, ampak nekdo, ki nima znanj, da lahko nekaj nadzoruje, potem je to čist popolnoma brez veze, da tam nekdo sedi. Ne vem, kaj dela, če ne zna pogleda. Je še podobnih primerov? Okay. Sej, da ne bo mogoče narobe razumeti, ni samo v Litiji tako, ne? Žal, ne? Zagotovo to ni samo. Vsi vemo, kako so nadzirali banke, ne? Tako je. In ravno ti nadzorni odbori so seveda srž tega problema, kaj ti nadzorni odbor je zato, da neko stvar nadzira. In če ugotovi pomankljivosti in nepravilnosti, tudi ustrezno opozori in reagira na to. To se pa pri nas ne dogaja, kar ti v nadzorne odbore torej se delegira ljudi, ki so lojalni neki politični opciji, ki je trenutno na oblasti in seveda s tem namenom tudi lepo vse skupaj pometa pod preprogo, karkoli že je narobe. In sedaj pa smo pa spet pri tistem, kar je pa seveda tudi velik problem naše države, izrazita negativna selekcija. Torej, pri nas smo
vsi kompetentni za vse, nič več se ne spoštuje človekovega znanja, rezultatov dela, sposobnosti za nekaj. To ni več vrednota. Vrednota je, da si lojalen neki politični opciji. Ampak ni bilo tako vse od 45. leta? Ravno to je tisto, da imam vedno bolj občutek, da se sistem delovanja še vedno ponavlja, isti sistem, vendar je žal toliko bolj narobe ali pa bom rekla nespodobno to, da se to dela pod krinko demokracije. Tako je. Ja. Ko smo prekinili z nekim obdobjem, ne, blizu praznika, ne, zdaj nedavno nazaj smo praznovali dan samostojnosti, ko smo prekinili z nedemokratičnim sistemom, s takšnim delom, zdaj smo pa tam, kjer smo bili. Žal ta nedemokratični sistem, mislim, da se vedno bolj uveljavlja tudi pri nas. In to je tisto, kar leži pod vrhom ledene gore, na kar pa tudi mediji premalo opozarjajo. Opozarjajo samo tisti vrh ledene gore štrli ven, torej korupcija in tako naprej, na državni ravni, torej zanemarja oziroma spregledana pa je tista spodna plast. Druga, tretja, četrta, peta linija. Tako je, kjer je pa tega ogromno in kjer je pa seveda, hiša se začne graditi od temeljev, ne pri strehi. No, prej smo se pogovarjali, ne? Sem tudi vas vprašal, verjetno ste tudi vi kdaj kakšnega frizerja ali pa kakšnokoli drugo osebno uslugo, ne, plačali brez računa. Ne. Torej, vsi smo nekako goljufali državo, ne. Ampak vse smo si rekli, se nas tudi država, ampak mi smo recimo malce manj, tisti srednji sloj malce več, tisti na višjih položajah še malo več, tisti čisto na vrhu, s tem štejem tudi župane in te glavne politike, so pa še toliko več, ne, bankire in tako naprej. In smo tam, kjer smo. Žal je, da bomo vso to luknjo morali pokriti državljani, tisti, ki bom rekla, ko smo, tako kot ste rekel, goljufali z majhnimi računi za frizerja pa za kavo. Ne? To je zdaj problem in čudi me, da se ljudje ne oglasijo, da jim je to kar v redu, da zdaj pokrivamo stvari, ki so jih zakuhali, bom rekla, drugi. Konc koncev si upam trdi, da je za vse kriva politika. Ali pa večino, no, bom rekla, večino kriva slaba politika. Če dopolnim, dejansko, kot sem prej omenila, največ škode naredijo tisti, ki so tiho. Tiho so pa zaradi tega, ker se pri nas vzpostavlja torej ta sistem nedemokratični, ki večinoma, sploh pa je to izrazito v lokalnih okoljih, temelji na osebnih uslugah, odnosih, na osebnih odnosih, na osebnem delovanju in sicer tako je, na nekih uslugah, torej drug drugemu uslugo in pa seveda diskreditacija tistih drugače mislečih. To je pri nas vse splošno razširjeno in seveda je bolje je molčati in biti tiho in pač doma okrog družine, kje tako je, jamrati, kje za šankom, ne? Tam tako smo je, tako specialisti. Ne? In to je potem najmanj škoda. Ne? Vendar, kot pravi pregovor, podpovprečen um se ukvarja z ljudmi. Povprečen um se ukvarja z dejanji, nadpovprečen um pa se ukvarja z idejami. In mislim, da se pri nas večinoma ukvarjamo z ljudmi. In to je tisto, kar je narobe. Ukvarjati se moramo z dejanji, ukvarjati se moramo z idejami. Potem pa ne bo več pomembno, ali je pri nekem projektu tudi ta zraven, ki sicer ni naš, vendar ima neko znanje, da lahko doprinese k uspešnosti tega projekta. Ali bodo zraven samo tisti naši, ki bodo kimali, vendar ne bodo dane vrednosti za ta projekt. Ko pa že pričakuješ, da se bo pa kdo, ki velja za opozicijo, aktualni oblasti ali pa občinski oblasti oglasil,
pa hitro prideš do tistega drugega, tretjega reka, ne? Vrzi kamen, ne? Če si čist, ne? Tako je. Tako je, ker pri nas torej se vedno kaznuje tistega, ki na nekaj opozori, nikoli pa krivca. To je pa tudi slovenska posebnost oziroma slovenska folklora. V svojem besedilu ste zapisali, da se je Litija v zadnjem obdobju preveč razvijala na podeželju, mislim preveč, premalo v samem središču, v samem mestu. Zdaj, v Litiji ste imeli dva župana, od osamosvojitve naprej, gospoda Mirko Kaplja in zdaj Francija Rokavca. Eden je prihajal iz liberalne demokracije, LDS, pa mogoče še prej v kakšni drugi stranki, Francija Rokavec prihaja iz Slovenske ljudske stranke. Kakšen je vaš pogled, vajen pogled na obe te obdobji, pa tudi na to, kar sem dejal, enakomerna razvitost po celi občini? Zdi se mi, da se je v času Mirka Kaplje, ne bom rekla, da se ni nič dogajalo ali pa malo dogajalo v Litiji, se je mogoče res bolj bom rekla, določeni projekti so se vršili na periferiji, to se pravi, mesto Litija pa je nekako nazadovalo, čeprav ima po nekem odloku iz leta 2007 ima posebni status. Bom rekla, mestna občina, ne? Ja. Zdaj pa v času županovanja Francija Rokavca se je gradilo, bom rekla, bolj take ceste, to naši župani imajo, se mi zdi, zelo radi asfaltirajo ceste vse posod, pa vodovodi so se gradili. No, zdaj pa je v bistvu, v tem obdobju se pa gradijo pač te trije veliki projekti in to so zelo odmevni in dragi projekti in zato je zdaj vsa pozornost usmerjena v mesto. Ne? Zdaj, prej smo govorili, gradi se na podeželju, zdaj pa nam oni očitajo nazaj, zdaj se pa vse dela v mestu. Ne? In zdaj, ker so te projekti dovolj, bom rekla, zelo, zelo dragi, jih bomo dolgo časa plačevali, občani, celotne in bo verjetno zmanjkalo denarja ali pa bo zelo malo denarja za kakšne projekte na periferiji v teh mogoče 15-20 letih. Ne? V Litiji živim od rojstva, torej imam do Litije poseben odnos in menim, da Litija še danes po več kot 60 letih, kar je dobila mestne pravice, torej je mesto, Litijani še vedno nismo dostojni tega imena, bom rekla, kajti mesto ima svoje potrebe, mesto ima svoje zahteve in zelo nerada slišim tisto politično floskulo uravnotežen razvoj, kajti prepričana sem, da mesto v naši občini mora imeti poseben status in ne more imeti enakih zahtev, kot jih ima recimo neka krajevna skupnost. To pa s tem ne mislim, ne izražam nespoštovanja do krajevne skupnosti, vendar mesto ali neka pač vas, zaselek, ni enako. In tudi potrebe in zahteve mesta so drugačne. In zato pravim tako, da v Litiji se je vedno spodbujala uravnotežen razvoj občine. Litija ni dobila dovolj možnosti, da bi se razvila v pravo mesto. Če pogledamo samo ena največjih značilnosti, oziroma najmočnejših značilnosti in tudi najnujnejših značilnosti vsakega mesta je kulturna infrastruktura. V Litiji žal je porazna. Imamo eno samo gledališko dvorano, ki je, hvala Bogu, veliko krat premajhna, vendar je ta dvorana bila zgrajena leta 1925, ko jo je zgradila predilnica Litija oziroma tedanji lastniki, mi bi jim rekli kapitalisti, za potrebe svojih delavcev. Torej, leta 25. Kje so zdaj naši slovenski lastniki podjetij? Tako je, pa ta tedanji nacionalni interes. Kapitalisti, ki so bili tujci, so smatrali, da ljudje potrebujejo kulturo.
In še ta ista dvorana je še vedno takšna, kot je bila, oziroma trudimo se jo vzdrževati času primerno in tudi standardu primerno. Imate tudi še isto opremo za predvajanje kino? Ne, to smo pa pred kratkim smo jo spravili v depoje, resnično so pa to že muzejski eksponati. Da. Sploh imate kino, mimo grede? Imamo digitalizirano. Digitalizirano, tako je, vendar smo bolj usmerjeni v umetniško produkcijo, ne komercialno, kajti Ljubljana je le preblizu. Torej, če odgovorim na vprašanje, prejšnji mandati, sedanji mandati, morda se res v obdobju prejšnjega župana Mirka Kaplje ni toliko gradilo. Težko potegnemo usporednice, kajti tudi časi so bili tedaj drugačni. Kriza seveda je naredila svoje. Tukaj težko primerjamo. Moram pa povedati nekaj, kar sem si pa torej, zelo zapomnila od recimo prejšnjega župana in kar tudi menim, da je ključno in zelo nujno, da vsak politik mora imeti predvsem neke človeške lastnosti, ki temelijo nekih vrednotah. In moram reči, da prejšnji župan Kaplja je bil resnično širok človek, ki nikoli ni nikomur nič zameril. Vedno se je bil pripravljen, tudi sposoben pogovoriti z drugače mislečim, z pripadnikom ne njegove opcije, ampak druge opcije in nikoli ni kuhal nobene zamere, kaj šele, da bi morda skušal. No, mimo grede, imel je kar močno opozicijo vse skozi, ne, v slovenski ljudski takrat, pa tudi verjetno SDS-u takrat. Ne. Tako je, vendar je nekako znal stvari peljati. Sedaj pa lahko pa rečemo, da opozicije prave. Sploh je? Ni. Lahko, da se recimo občinska politika pohvali, aha, imamo tako homogeno politiko, vendar to ni. Homogenost, to je bolj kot ne enoumje. V bistvu neka krinka za to, da ena opcija torej obvladuje in mešetari posluje. In ureja vse, opozicija je pa v bistvu zatrta. No, mimo grede v državnem zboru, ko sprejemajo proračun, ne, gre na tesno, ne, ampak ga sprejmejo, ga vladajoča koalicija sprejme, recimo 50 proti ne vem, nekaj manj, ne, s 5 glasovi več, kolikor je potrebno. Na občinski ravni je pa že to problem, recimo v Zagorju, če je eden proti. Tudi pri nas je problem, če je slučajno kdo proti. Večinoma so raje tiho, razprav v bistvu skoraj ni, kajti torej, kot sem rekla, druga mnenja in kritika, to je nezaželeno. In takoj se potem seveda spet vsi spustimo na tisto osebno raven, na naše in vaše. Torej, če nisi z nami, si proti nam. Tako. Zdaj, če si proti proračunu, ne pomeni, da si proti komu, ampak te tako ti, je. Pač ne paše v proračunu. Oziroma imaš morda rešitev, ki se tebi zdi boljša. Kljub vsemu pa vedno tudi na državni ravni za škodljive zakone odgovarjajo tisti, ki so jih sprejeli. Zagotovo, ne? Ravno tako je potem tudi na lokalni ravni za škodljive odločitve so krivi tisti, ki so jih sprejeli. Vendar žal ampak pri nas... Ampak gospa Mateja, gospa Helena, a je tako? Potem v realnosti? V realnosti pač žal... Žal odgovarja še vedno, oziroma odgovarja še vedno nihče za to. Ja. Oziroma plačamo potem da, čisto vsi. Tako, državljani. Bo kdaj je drugače? Mislim, da ne. Ne verjamem, da se bo v nekem kratkem obdobju pri nas kaj spremenilo. Se bo začelo pri fundamentih? Mora se začeti. Pri temeljih? Moralo bi se. Mora se začeti. Ravno to pa bomo je zahtevali tudi... vedno račun, mi? Ravno to je pa, vidim jaz tisti smisel civilnih iniciativ, da so nek glas razuma, čeprav včasih morda glas upejočega opuščavi, pa vendar, če eden sliši in začne drugače razmišljati, mislim, da je tukaj narejen napredek. Bomo kdaj tudi drugačni, ko bomo iskali za koga od svojih kakšno delovno mesto, da bomo rekli, vsi so enaki?
Vemo pa, ne, kako se danes dobi služba. Če poznaš direktorja, če poznaš župana, vse lažje pride do delovnega mesta. Ne? Če bomo na katerikoli ravni. Ne? Če bomo presojali po sposobnostih in znanju, da. Če bomo presojali po nekih poznanstvih oziroma strankarskih zaslugah, potem pa ne. Imate upanje, da se bo tudi to spremenilo? Upanje vedno stane. Upanje umre zadnje, pravijo. Mislim, da upajmo, da se bo nekaj spremenilo na tem področju. Kdaj pa, to je pa veliko vprašanje. No in ker smo v letu 2014, kaj je vaše upanje za to leto v Litiji, v Sloveniji? Za obe isto vprašanje. Kaj si želite v Litiji, recimo? Bo center že zaživel? Ne vem, če bo še zaživel. Center, težko. Sploh ne vem. Bo dostopen tistem revnejšemu sloju upokojencev, ki ne bodo več morali biti velik doma? Vprašanje. Veliko vprašanje. Veliko vprašanje. Glede na zdajšnje cene na kvadratni meter, pač, ki je izračunana cena, se bojim, da si tisti, da si litijski upokojenci tega oskrbe skoraj, da ne bodo mogli privoščati. Tam bodo šli potem vtise še naprej. Vse to bo skupaj, ne? To bo skupaj, ja. Ampak na različnih lokacijah. Jaz se bojim, da bojo mogli ostati doma. Jaz si pa želim pač samo to, da bi naša družba, naša lokalna skupnost pričela delovati bolj enotno, bolj aktivno, kajti mi smo pasivna družba, da bi ljudje pričeli hoditi drug mimo drugega tako, da bi se zaslišali, da bi se videli, ne pa drug mimo drugega, kot da torej živimo vsak v svojem svetu, podreti ograje vrtov, kajti danes skrbi vsak samo za svoj vrtiček. Želim si več civilnega delovanja. Pri nas je v zadnjih letih popolnoma zamrla tudi Zveza kulturnih društev. Zveza športnih društev ne deluje že kar nekaj časa. In tukaj na tem področju si želim več povezovanja. Če tudi kdo komu ni všeč, če tudi katero mnenje nekomu ni všeč, vendar smo različni in hvala Bogu, da smo različni. Zato se je treba poslušati in delovati seveda vse s skupnim ciljem, da bo vsem nam bolje. No, se tudi vi uporabljate družabna omrežja, Facebook recimo, ne? Tam pa lahko vidite, ne če date svoje mnenje naprej, ampak če vam je kakšen komentar všeč od koga in ga posedujete drugim, ste že takoj označeni, lahko za nekaj negativnega, ker ste on, ne, ki je slabega, zelo veliko grdih besed je. Ne, zelo veliko. Tako je, kar nekajkrat me je že imelo, da bi se odjavila naprimer z Facebooka, ker me določene stvari res ujezijo in razžalostijo, tako toliko nekega sovraštva. Ne vem, čemu je to namenjeno, vendar zdi se, kot da se nekateri ljudje hranijo samo zaradi sovraštvom. Tega, ker je nekdo tretji nekaj rekel. Ne? Tako je. Meni recimo sploh ni pomembno, kdo je kaj rekel, kdo je to rekel. Pomembno mi je, kaj je povedal. Tako je. Pa ni važno, ali to pove nekdo iz leve opcije, ali nekdo iz desne, ali to reče Janez Janša, ali bo to rekel, naprimer, Igor Lukšič. Ali vam bo to je bilo v tistem danem trenutku všeč? Tako je. In tudi kakšen citat, ki ga objavim, ki se mi zdi moder, koristen. Aha, to je pa ta rekel, ta je pa takšen, pa takšen. To je tista napaka. Torej, spet smo na tisti ravni, ko govorimo o ljudeh. Govorimo o vsebini in govorimo o idejah. Tako. Ste vi tudi na socialnem omrežju aktivni? Včasih. Mi čas ne dopušča, pa bi želela biti več. Ampak žal ne gre. Se včasih je boljše. Ja, vse tako, kot je Helena omenila, tudi komentarji včasih. Mogoče več kofetkanja, ne? Ja. Se mi zdi, da je boljš, več bi bilo tega druženja ljudi bi mogli biti. Zdaj se vsi pogovarjamo res prek družbe teh
družbenih omrežij praktično takšnega direktnega dialoga ni več. Zakaj se v času časa? Tako. Tako. Tam se pa... Spostaviti dialog. Dialog. Jaz upam, no, da bo tega dialoga ne preko računalnikov, ampak tako mogoče kje v kakšnem mirnem kotičku več, kot ga je bilo v letu 2013, pa da bodo civilnim inicijativam tisti, ki bi morali bolj prisluhniti. Vsaj malo. Hvala vama. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.